Pozdravljeni, dragi otroci! Veseli me, da smo ponovno skupaj v mojem knjižnem kotičku. Že hitim, otroci, takoj bom tu. Evo me! Ja, kaj ste pa tako presenečena? A nisem v redu? Zgledaš tako kot čarovnica? A res? Ja, ne vem, tale klobuk sem izbrala, pa se mi je zdel zelo simpatičen. Ja, nisem prisrčna. Ne? Povejta, kaj bomo danes delali? Vidim, da ima Lili eno paličico, pa ti si eno knjigo listal, katero pa? Naslov je Bi se gnetli na tej metli. O čem pa govori ta knjiga? To me pa res zanima. O čarovnici. Res? Ja, potem sem pa kot nalašč takole oblečena za čarovnico, kaj ne? Ja. Ja, super, potem pa prosim. Udobno, da se namestimo in prisluhnemo tej pravljici. Super, no pa dajmo. Julia Donaldson. Bi se gnetli na tej metli. Na metli jaha mačja kreatura. Ob njej visok klobuk, pod njim babura. Z lasmi sršečimi prečudovito, čeprav povezanimi v lično kito. Mačka miži in mirno prede. Čarovnica se pači, kot da se ji blede. Obe za metlo trdno se držita in skozi veter jadrno drvita. Ali slišite, kako babura javka in njena mačka cvili in mijavka? Staruhi veter je odpihnil pokrivalo. Le kam ga nese, kje za vraga bo pristalo? Dol, dol, je vrisnila babura, pri priči sta spustili se na tla. Iskali sta, kot išče slepa kura. Klafete ni bilo, kam je izginila? Takrat iz gostega grmovja se lisa s psje pripodil, sredi njegovega zobovja ju je čarovniški klobuk motril. Prijazno spustil je klobuk na tla. Izvolite, prosim, nataknite ga. Potem, ko čarovnica se zasmeji, ju lisa kuža spet govori. Pridem bom, bodita brez skrbi. Bi se lahko skupaj gnetli na tej metli? Ja, zavpije stara štriga. Kuža se pri priči zmiga, spleza gor. Še tok, tok, tok po palici, švist in so izginili. Druščina je nad gozdom in poli letela. Psiček je migal z repom. Bližala se je nevihta, grom in strela. Na glas se je čarovnica režala in svoj klobuk trdno držala. Tedaj močno zapiha veter, le kje je njena mašnica končala. Dol, dol, je vrisnila babura, pri priči so spustili se na tla. Iskali so, kot išče slepa kura. Le kje lahko bi mašnica bila? Tedaj iz dupla v deblu s krikom, ki te ogluši, in z mašnico v debelem kljunu zelena ptica prileti. Prijazno skloni glavo in mašnico spusti. Medtem ko babnica si spenja kito, jo ptičica ogovori. Čiu, sem pridna ptica, zelena kakor kuščari. Bi lahko se skupaj gnetli na tej metli? Čiu. Ja, zavpije stara štriga. Ptica se pri priči zmiga, gor sfrči. Le tok, tok, tok po palici, švist in so izginili. Druščina je nad ločjem in reko letela. Ptica je veselo pela, ko je nevihtna burja privršela. Metlo je čarovnica skozi dež vodila, da bi se pred ujmo čim prej skrila. Ker je na svojo mašnico pazila, čarobno paličico je zgubila. Dol, dol, je vrisnila babura, pri priči so spustili se na tla. Iskali so, kot išče slepa kura.
Le kje lahko bi paličica bila? Tedaj iz blatne mlake je k njim skočila žaba. Kaj v desnem kraku je držala? Čarobna paličica se je tam bleščala. Prijazno jo spustila je na tla in malce hripavo zakvakala. Medtem čarovnica je s palčke brisala umazanijo. Rega, sem žaba, čista in olikana, rega. Zato bi nekaj vprašala tovarišijo, rega. Bi lahko se skupaj gnetli na tej metli, rega. Ja, zavpije stara štriga. Žaba se pri priči zmiga, skoči gor. Še tok, tok, tok po palici, švist in so izginili. Čez barje in planine je naša druščina letela. Naenkrat žaba je zavpila, ker metla se na dvoje je zlomila. Na tla popadali so mačka, pes, zelena žaba. Pristali so v blatu, fej, ogaba. Polmetla nosi veščo do oblaka, ko bi le vedela, kaj tam jo čaka. Zaslišala je strašno rjovenje, na nitki ji viselo je življenje. Sem zlobni zmaj in danes za kosilo bi rad potico, praženo čarovnico in pico. Ne, zavpije štriga, ja že ne bom prikuha. Zmaj pa leti za njo in iz goltanca ogenj bruha. Pomagajte! Babura je kričala, ko s polovico metle je na tleh pristala. Ničesar ni bilo, da bi se skrila. Ubožica ni vedela, kaj bi storila. Zmaj je pristal ob njej. Strmel je vanjo kot v knjigo. Morda bi raje štrigo s figo? Že je kazalo, da bo baba malica postala, ko se je strašna pošast iz blata prikazala. Bila je velikanska, temna in lepljiva, kosmata kakor levja griva. Kar 4 grozne glave je imela in krila kot orjaška progasta čebela. Najhujši pa je bil njen glas. Ko je spregovorila, se ji tresel je obraz, zavijala je in tulila. Z nje je kapljalo in curljalo, ko ven iz blata je stopila in rekla zmaju: Proč ostriga, to je moja štriga! Zmaj od strahu bi skoraj padel v znak. Jaz sem bedak, je zajecljal, potem priznal. Naredil sem napako, da sva se srečala me res veseli, a moram proč, se mi mudi. Razprl je krila, poletel v nebo in kot bi mignil, ni ga več bilo. Sfrčala ptica z žabe je na tla, z mačke skočila žabica, veselo gledala je mačka in pes je rekel: Fej, srbela ga je tačka. Hvala, je rešena čarovnica dodala, še enkrat hvala. Brez vas bi me požrl, v trebuhu bi končala. Vzela je sajast kotel in živalim rekla: Napolnimo ga, nekaj bom zapekla. Noter so vrgli rože, posušene stare kože, dodali listje in sočivje, koščice in robide divje. Babura se je zasmejala, vse skupaj dobro premešala in zraven tiho, šlek, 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 mrmrala je čarovniški izrek. Čira, čara, abra, kadabra, je zavpila in iz kotla krasno metlo potegnila. Na njej bili so sedeži za mačko, psa in babo, okroglo gnezdo za zeleno ptico in tuš za žejno žabo. Ja, zavpije stara štriga, vsak od njih se hitro zmiga, skoči gor. Še tok, tok, tok po palici, švist in so v nebo izginili. Kaj pravite, vam je bila všeč ta pravljica? Ja. Pa mislite, da še danes tale čarovnica leti po zraku skupaj s svojimi živalmi? Ja, ne, točno tako. Kaj pa ti misliš, Lovro? Jaz pa mislim, da ne. Da ne? Kaj pa vi mislite, otroci? Ja, ne? Mogoče? Mogoče pa ja.
Tudi v pravljicah se skriva nekaj resnice. In če boste kdaj slišali tok, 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 potem pomeni, da čarovnica leti s svojimi živalmi. Ja? Lepo zdravite jo v mojem imenu, če jo kdaj vidite. Tako, in kaj bomo sporočili otrokom? Da kliknejo na moj knjižni kotiček in kmalu se spet vidimo. Do takrat pa adijo. En čarovniški čau, čau. Pojdimo, odfrčimo, švist. Pozdravljeni, dragi otroci, dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Le kdo ne pozna prikupnih pravljic v rimah, ki so nastale izpod peresa angleške pisateljice Julie Donaldson. In nekatere njene pravljice že lahko poiščete v mojem knjižnem kotičku. Z današnjo pravljico pa se bomo odpravili na morje ter spoznali prikupna prijatelja polža ter kita. Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo zanimivi pravljici z naslovom Polž na potepu na kitovem repu. Zgodba o polžku je res čudovita, ker je imel za prijatelja kita. To je kakor oglje črna skala in to je polž nemirnega stopala. Morski polž prelezel je vso skalo, dolgo gledal morje, ladje in obalo. Kako prostoren je svet, je vzdihoval. In morje je globoko, si je šepetal. Rad bi potoval, je še dodal. Tole je polžev velika družina. Nočejo svet, ne cedi se jim slina. Kaj noriš in vijugaš, kaj paseš zjala? So jezno rekli polžu nemirnega stopala. Polžek otožno je gledal svoj trop. Že vem, je zakričal, šel bom na štop. Polžkova sled blešči se kot led. Vijuge in zanke so iz srebra in pravijo, iščem prevoz okoli sveta. Tole je kit. Prihaja ob plimi neke noči, ko tisoče zvezd se na nebu blešči. Grbavi kit je, ogromne rasti. In polžku zasanjeno spregovori o ledu bleščečem, barvitih koralah, o zvezdnih utrinkih, neznanih obalah. Začnimo potep. Tole je gibčen kitov rep. Ponosno se dvigne iz morja. Pojdiva, polžek, vse do obzorja. Morje je široko, divje in globoko. Z valom je oblit polžek, ko ga kit nosi med ledene gore, med vulkane, palme, bore. To so valovi, ki bobnijo, se penijo, besnijo, strašijo polžka, ki na repu ždi in ga škropijo. Oglejte si votlino pod morsko gladino in ribjo jato zanimivo. Morski psi grdo režijo, vendar kita s polžkom se bojijo, pustijo ribice in odhitijo. In to je prelestna modrina neba. Brezmejna je, nikjer se ne konča. Včasih sonce se smeji, ko nevihta zagrozi, mali polžek zamiži, trdno repa se drži. Gleda ta prostrani svet, v čudeže strmi razunet. Končno reče, ves prevzet: saj sem manjši kakor smet. Nekoč pa se zgodi, da kit se izgubi. Tole so gliseri, hitro drvijo, tulijo, švigajo, glasno brnijo. S hrupom so grbavca čisto zmešali. Kit se preveč je približal obali. To je plitvina, oseka se bliža. Kit je nasedel, gladina se niža.
Hitro, dol z peska, zaplavajo v morje, mu polžek odločno svetuje. Ne morem, sem težek, prevelik, otožno kit z glavo zmajuje. Kaj naj ubogi polž stori? Že vem, naenkrat zakriči in kit ozre pa se zvali. Ne sme umreti, reče, mora mi uspeti. To so otroci, ki se igrajo. Zvonec jih kliče, ker šolo imajo. To je učiteljica, stroga in fina. Sedite, prosim, jim reče. Tišina! Tole je tabla, črna in mala. In to je polž nemirnega stopala. Leze vse više in više. Gospa si potno čelo briše. Glejte, vpijajo učenci. Na tabli nekaj piše. Polžkova sled je srebrna, zavita in pravi, rešite kita. To so otroci, iz šole hitijo. To so gasilci, ki kita hladijo. Kopljajo jarek in polžka mirijo. To je plima, ki prihaja na pomoč. To so vaščani, ob slovesu mahajoč. Kit je rešen, s polžkom plava proč. Urno se vrača k sipini, skali in polžji družini. Hitro so dnevi pretekli, zdaj si cel polž, so mu rekli. Dolgo sta polžek in kit govorila, kaj sta spoznala in kaj sta storila. O ledu bleščečem, visokih valovih, o tem, da je v polžku drobiškastem skrita hrabrost in volja in moč čudovita, s katero je rešil velikega kita. Pridite z mano, je dobri kit predano povabil druščino izbrano. Ko so vsi skupaj na repu sedeli, so hvalnico morju in nebu zapeli. Ja, kako čudovita pravljica, kaj ne? Samo poglejte ga, tega orjaškega kita in majhnega polžka. Bravo, polž, za pogum in vztrajnost, ki sta te spremljala prav na vsakem koraku. Čestitke pa tudi kitu, ki najbrž še danes omogoča izvrstne potepe polžom širom tega sveta. Bravo! Otroci, v mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še pravljicam Zverjasec ali pa Zverjašček, Palčič ter tudi pravljici Bi se gnetli na tej metli. Vse pravljice, tako kot današnjo, je napisala slovita pisateljica Julia Donaldson. In hvala tudi njej za tako odlične pravljice. Lepo se imejte, otroci, veliko se smejte ter uživajte otroške dni. Čau, čau! No, vidiš, pa si le raziskal svet. Pozdravljeni, dragi otroci. Pozdravljeni, otroci. Dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Danes sva z Lili izbrali zelo čudovito lokacijo in sicer je to Braslovško jezero. Ti je všeč tukaj? Je všeč. O, kaj pa je tale miška tukaj? Ker bo danes nastopala v pravljici. O, res? Danes bomo imeli miško v pravljici. Ja. Ja, super. Kako pa je naslov te pravljice? Zverjasec. Zverjasec? A je tukaj groznega? Kar poglej tole knjigo. Najboljše, da pogledamo v knjigo. Joj, že na naslovnici izgleda kar precej strašen. Ampak jaz upam, da je vam priložnost, pa da vidiva, če je res tako strašen, prav? No, velja. Predlagam, da se udobno namestimo. In prisluhnemo tej pravljici. Tako je. Julia Donaldson, Axel Scheffler, Zverjasec. Mala miška je na sprehod v temni gozd odšla. Videla jo je lisica in si rekla: dobra bi bila. Miška, ne teci, ne boš zamudila. Kaj če v brlog bi na zajtrk zavila?
Hvala, lisica, za tvoje vabilo. Moram k zverjascu, me čaka kosilo. Zverjascu? O kom blebetaš? K zverjascu seveda. Menda ga poznaš? Okli kot noži, kremplji po strani, strašne čeljusti in grozni čekani. Reci mi, ljubica, kje se dobita? Tamle ob skali, lepo da sva v paru, najraje hrusta lisica na žaru. Na žaru? Lisica v strahu izboli oči. Nasvidenje, reče in v hipu zbeži. Trapa lisičja, se miš zasmeji. Ni razumela, zverjasca sploh ni. Mala miška je naprej po temnem gozdu šla. Sova jo je opazila in si rekla: dobra bi bila. Počakaj, mala miška, kam se ti tako mudi? Ne bi skupaj čaj popili v duplinici? Lepo je od tebe, prijazno si me povabila, a žal sem za čaj se z zverjascem zmenila. Zverjascem? O kom blebetaš? Zverjascem seveda, menda ga poznaš? Kremplji kot srpi, podpluta kolena, na koncu nosu bradavica stropena. Reci mi, ljubica, kje se dobita? Tu, ob potoku, najraje liže sladoled, namočen v sovjem soku. V sovjem soku? Huka sova. Pa srečno, s pospravljanjem nisem gotova. Trapasta sova, se miš zasmeji? Ni razumela, zverjasca sploh ni. Mala miška je naprej po temnem gozdu šla. Kača jo je opazila in si rekla: dobra bi bila. Miška, takole hiteti ni zdravo. Tamle pod štorom imamo zabavo. Žal mi je, moram ti reči adijo, ker mi zverjasec pripravlja gostijo. Zverjasec? O kom blebetaš? Zverjasec seveda, menda ga poznaš? Oranžne oči, črn jezik iz gobca moli, s hrbta cel kup vijoličnih bodic srši. Reci mi, ljubica, kje se dobita? Tamle, ob mlaki, kjer žabica skače. Najraje malica pražene kače. Pražene kače? Kaj, če me opazi? Kača zasika in se odplazi. Trapasta kača, se miš zasmeji. Ni razumela, zverjasca sploh ni. Le kdo je zverina s kremplji po strani, groznimi okli, ušesi, čekani? Le kdo bi imel pomarančne oči, podpluto koleno, na koncu nosu bradavico stropeno? Le komu bi črnkast jezik iz gobca molel, le komu na hrbtu kup ostrih bodic bi sršel? Na pomoč! Za nohte mi gre. Zverjasec je, mar ne? Najslajša jed, zverjasec reče, je miška s kruhom, ki se ga popeče. Jaz sem najslajša? To bi bil umor. V tem gozdu sem najhujši stvor. Pojdi za mano in kaj hitro boš spoznal, da se pred mano trese sleherna žival. Zverjasce je od smeha kar metalo. Prav zanima me, kaj se bo tebe balo. Miš hodi in zverjasec se za njo spotika. Si slišala? Tam v listju se nekaj premika. To kača sika, reče miš. Prijateljica, lep pozdrav. Ko kača vidi, da za miško greba obav, ji od strahu zastane dih. Odhajam, mala miška, ljubše od te poti mi je podzemna hiška. Zverjasec se je čudil in grdo zaklel. 300 kosmatih, kdo bi to verjel? Šla sta naprej. Naenkrat zverjasec grdo zarenči. Tamle v krošnji pa nekaj šumi. To je sova, reče miš. Heja, stara, lep pozdrav.
Ko sova vidi, da za miško gre Bavbavsko, vikne: hudo, odhajam, mala miška, gori v votlem deblu čaka varna hiška. Zverjasec se je čudil in grdo zaklel: preklemano, le kdo bi to verjel? Šla sta naprej. Tedaj zverjasec stegne grde krake. Tamle na poti sem slišal korake. Lisica je, odvrne miš. Hej, zvitorepka, lep pozdrav. Lisico pot oblije, ko zagleda, da za miško gre Bavbav. Ljubi Bog, zasope, že ves dan potikam se okrog, vrniti morala se bom v svoj brlog. Zverjasec se je čudil. Res, na lastne videl sem oči, da se te sleherna žival boji. Želodcu mi zavija, reče miška. Ne, to ni utvara, od vsega najbolj prija mi zverjaščeva obara. Zverjaščeva obara, ko smatež zakriči, obrne urno se kot zajec in zbeži. Vse tiho in mirno je v gozdu bilo, ko miška je lešnik odkrila. Juhej, dober bo. Tako, kako ti je bila všeč tale pravljica? Zelo. Zelo je taka simpatična. Ampak kdo je zdaj bolj strašen? Tale prijazna miška? Ja. Ja, a ne? Bolj kot pa tale Zverjašček. zverjašček, ampak na prvi pogled pa res gleda kar precej grozen. Da bi se kakor ustrašil, kaj ne? Ja. Ja, ampak vidiš, tako kot smo rekli na začetku, smo mu dali priložnost in spoznali, da je prav prijazen, kaj ne? Ja, miška je pa kar precej pregnana, a ne? Ja, tako. Dragi otroci, če vam je bila ta pravljica všeč, potem si oglejte še vse ostale pravljice, ki vas čakajo na kanalu Moj knjižni kotiček. In otroci, ne pozabite, kmalu vas bo na kanalu Moj knjižni kotiček čakalo tudi nadaljevanje tele zgodbe z naslovom Zverjašček. Jaz se že veselim. Pa ti? Ja. Tudi. In verjamem, otroci, da tudi vi. Tako, lepo se imejte, uživajte in en zverjaščev. Čau, čau. Čau, čau. Tako. A ti je všeč bil zverjašček? Pozdravljeni, dragi otroci. Pozdravljeni, dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Tako je. Kot smo vam z Lili že obljubili, nas danes čaka nadaljevanje ene zgodbe. Nadaljevanje zgodbe o zverjascu z naslovom Zverjašček. Tako je. Danes nas čaka knjiga, ki jo je napisala pisateljica Julia Donaldson. Ilustriral pa Axel Scheffler z naslovom Zverjašček. Zverjasec nikoli v temačni gozd ne sme. Pošepne zverjasec zverjaščku in se previdno ozre. Zakaj? Zakaj? Če to storiš, veliko zlobno miš za vrat dobiš. Nekoč, ko te še ni bilo, me je prestrašila močno. Je res ogromna in hudobna. Reci, tati, zakaj se moram miši bati? Počakaj, da se spomnim, je očka zamomljal, napeto je razmišljal in po glavi se čehljal. Velika zlobna miš je močna kot hudič. Njen dolgi, zviti rep oplazite kot bič. Oči so krateri, iz njih ji ogenj šviga in brki so jeklena žica, z njimi divje miga. V snežni noči, ko zverjasec je smrčal, zverjaško dolgčas ni miru več dal. Pogum je čutil v srcu, ki ne mine, zato se je odtihotapil iz votline. V viharnem vetru, to bila je že norost, zverjašček se odpravil je v temačni gozd. Aha, oho, sledovi v snegu, le kdo se plazil je po bregu. K skladovnici je šel,
To bo še križ. Mogoče je velika, zlobna miš? Prismuka se plazilec z drobnimi očmi in brez muštac pod nosom, kot se zdi. Ti nisi miš. Seveda, kaj še nisi videl kač? Ob jezeru je na kosilu. Žre zverjaščevski kolač. Čeprav ledeno brije in močno sneži, zverjašče gre po poti in se ne boji. Aha, oho, od ti si v snegu, čigavim krempljem sem dosegel. Oči bleščijo iz drevesne sedupline. Je to mogoče miš? Zverjaščka srh prešine. Tedaj z drevesa prhne nočna ptica. Ima le kratek rep, brkata niso njena lica. Ti nisi miš. Odzove sova se srdito. Nekje v bližini baše se zverjaščevinsko pito. Čeprav ledeno brije in močno sneži, zverjašče gre po poti in se ne boji. Aha, oho, stopinja v snegu. Me kdo lovi? Je kdo na begu? Že vidim brke, ki štrlijo iz brloga. Morda je miš, hudičeva nadloga. Lisica se priplazi ven, ker ve, kaj je olika, prijazno gleda, z mehkim repom se dobrika. Ti nisi miš. Seveda, Bog ne daj. Tam za drevesom srka zverjačinski čaj. Zamišljeno sedel zverjašček je na štoru. Nobenemu ne bom zaupal stvoru, nakladajo v 3 dni. Prepričan sem, da zlobne miši ni. A nekaj leze tam iz svoje hiše. Kdo ne bi prepoznal uboge male miške? Pred spanjem prija lahka hrana, če je le oprana. Postoj! Zacvili miš. Še preden me boš v usta dal, predstavim ti prijatelja, ki rad bi te spoznal. Na lesko splezam in pokličem. Ne teci stran, čeprav je velik, zloben in močan. Oprosti, a premalo zvita se mi zdiš, saj dobro vem, da ne obstaja velikanska miš. A mala miška se na lesko zavihti. Še hip počakaj in odpri oči. Posvetila je luna, srebrna, polna je bila. Grozljiva senca padla je na tla. Kdo je pošast s peklenskimi zobmi, ki te s pogledom z dolgim repom umori? Zverjaščku so se tla pod kremplji zamajala. Nestvor je nosil lešnik, velik kakor skala. Velika zlobna miš! Zverjašček krikne in zbeži. Prijazna miška spleza z leske in prešerno se smeji. Aha, oho, stopinje v snegu. Kdo jih zapustil je v brezglavem begu? Stopinje so peljale do zverjaščeve votline, kjer skrival se je nebogljen zverjaščev sine. Pogum ga je zapustil, malce se je bal, medtem ko je zverjasec mirno sanjal in smrčal. No, pa smo prišli do konca knjige. Kako ti je bila pa všeč ta knjiga? Prisrčna. Prisrčna je bila, a ne? Ali te je tale miška spominjala na kakšno drugo miš iz pravljice, ki smo jo že prebrali? Ja? Se spomniš, katera pravljica je to bila? Miška in srčnost. Miška in srčnost, res je. Otroci, če si še niste ogledali te pravljice, potem predlagam, da si jo brž ogledate, kajti tudi tista miška je bila zelo pregnana. Ja, in senco ugnala velikega mačka, tako kot je tale miška ugnala zverjaščka. No, ampak sedaj, ko smo prebrali knjigi Zverjasec in zverjašček, pa sem spoznala, da zverjasec sploh ni tako napačen, kaj ne da ne? Ja, prav prijazen je, čeprav zgleda pa kar malce grozno, a ne? Ja, tako.
Miška je pa taka simpatična, ampak kar precej zvita, ne? Ja. Ja, tako je. Upam, da vam je bila tale pravljica všeč. Če si pa želite slišati še kakšno pravljico, se le naročite na kanal Moj knjižni kotiček. Tako, lepo se imejte in en zverjačinski čau, čau! Pojdiva. Pozdravljeni, dragi otroci. Dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Ponovno bomo prisluhnili pravljici o rimah, nastali izpod peresa izjemne angleške pisateljice Julie Donaldson. Gre za prvo pravljico, v kateri sta omenjena pisateljica ter ilustrator Axel Scheffler združila svoje moči. Sedaj pa predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici z naslovom Hiška, majhna kot miška. V majceni hiški je stara ženička živela. V njej je le mizo in stole in čajnik imela. Nekoč potožila je staremu gospodu: V moji hiški je tesno kot v sodu. Pomagaj, modri mož, ne glej me zviška. Ta hiška majhna je kot miška. Prinesi vanjo kuro, reče modri mož. Zakaj? Razmišlja starka, ko gre po kokoš. Kokoš je znesla na preprogi jajce belo, ko prhutala je okrog, je vse po tleh letelo. Ojoj, vzklikne starka, to je pa hudo. Za enega je majhno in za dva tesno. Le kaj naj s tabo, draga moja piška? Ta hiška majhna je kot miška. Pomagaj, modri mož, ne glej me zviška. Ta hiška majhna je kot miška. Pripelji vanjo kozo, ji odgovori. Zakaj? Razmišlja starka, a tako stori. Že koza žveči prt, zaveso in preproge, potem veselo loti se lesene mizne noge. Ojoj, vzklikne starka, kura kozo kavsa in koza svoje bolhe divje šavsa. Za dva je tesna, kaj šele za tri? Ta hiška je premajhna, se mi zdi. Pomagaj, modri mož, ne glej me zviška. Ta hiška majhna je kot miška. Pripelji vanjo pujsa, modri mož ji reče. Zakaj? Razmišlja starka, ko v hišo pujsa vleče. Podil je pujsek kuro, plesal sambo in kar naprej je starki praznil shrambo. Ojoj, zavpije starka, zdaj je pa dovolj. Čeprav se pujs v shrambici šopiri, za tri je tesna tale hiška, ječa je za štiri. Ta hiška majhna je kot miška. Pomagaj, modri mož, ne glej me zviška. Ta hiška majhna je kot miška. Že vem, ji reče modri mož, pripelji kravo. Zakaj? Razmišlja starka. To ni najbolj zdravo. Na mizo skoči liska, pujska v nos kopitne in čudoviti modro-beli čajnik s prta ritne. Ojoj, zavpije starka, ne že spet. Ta hiška ječa je za štiri, čebelnjak za pet. Pomanjkanje prostora je prišlo do viška. Ta hiška majhna je kot miška. Pomagaj, modri mož, ne glej me zviška. Ta hiška majhna je kot miška. Živali, reče modri mož, iz hiše naj gredo. Zakaj?
razmišlja starka. Saj tako je že bilo. Iz hiše vrže kuro, ki svoj kljun zaviha. Ne kujaj se, tako se lažje diha. Odvleče pujsa, kozi pa pokaže vrata. Pomagajta si sama, saj si znata. Na koncu je iz hiše zrinila še kravo. V tej hiši je prostora za zabavo. Začudena po hiši se okrog obrača. Za 5 je čebeljak, za enega palača. Hvaležna sem ti, modri mož, za tvoj nasvet. Od sreče se grem zdaj po hiši zavrtet. Poskoči in zapleše kakor drobna miška. V resnici je velika tale majhna hiška. Še enkrat skoči, se zasuka kakor miška. Zares je velikanska babičina hiška. Kako simpatična pravljica. In zanimivo, kako se je sprva ženički zdela hiška majhna, a na koncu je ugotovila, da je njena hiša naravnost velikanska. Sicer pa majhna ali velika hiša. Pomembno je, da se počutimo prijetno, varno ter srečno, kar pa je navsezadnje odvisno od nas samih. Otroci, mojim knjižnim kotičkom pa lahko prisluhnete še 5 prikupnim pravljicam o rimah, ki jih je napisala Julia Donaldson. Prijeten pozdravček vsem, lepo se imejte in se kmalu spet poslušamo. Čau, čau! Pa res posrečena tale ženička, ja?